Ja, napovedovati karkoli je zelo težko. Vemo, da je v naši ligi vse možno, da lahko res vsaka ekipa ogrozi vsako. Mi se bomo pripravljali na to tekmo tako kot čisto na vsako. Gremo s spoštovanjem v žirovnico, spoštujemo nasprotnika. Vemo, da fantje delajo dobro, da so že nekaj let skupaj in vsako možnost, ki jo dobijo, jo tudi izkoristijo. Definitivno so izkušnje na strani našega kluba. Čeprav naša ekipa kot ekipa, igralci so še mlajši od žirovniških, tako da v bistvu nekih prvoligaških izkušenj naša ekipa nima, razen od lanskega leta, vsi ostali iz izjemo dveh, treh igralcev so prvič v prvi ligi bili lani. Tako da sigurno imamo več izkušenj iz prvoligaških terenov, ampak vse pravim, vsaka tekma je tekma za sebe. Ekipa Žirovnice igra lahko zelo po navdihu in če jim pustimo, da se bodo razmahali, nam bo težka predla. Ekipa Žirovnice ima 14-15 izenačenih igralcev, so zelo homogena, čvrsta ekipa in eno tekmo nekdo, drugo tekmo kdo drug, tako da v bistvu se bomo bolj usredotočili na našo igro. No. Ja, do konca prvega dela imamo še dva kroga, sicer z Žirovnico v gosteh in domačim Petrom. Upamo na najboljše, zdaj napovedovati zmage, poraze. Sploh jaz kot trener nikoli nisem bil tak. Gremo tekmo po tekmo, treniramo napolno. Naš cilj ni biti dober novembra, decembra. Imamo cilje, da smo dobri potem marca, aprila v play-offu. Seveda je pa treba do tja prideti. Definitivno računamo in si želimo modro skupino. To je naš cilj, osnovni cilj v letošnji sezoni. Vse, kar bi bilo drugače, bi bil za nas neuspeh. Ja, to je še en dokaz, da so vse ekipe premagljive. Mi smo verili, da to lahko naredimo. Že lansko leto smo bili blizu. Tako da je pa to samo ena tekma. Tako pomembna, kot je proti Žirovnici, proti Šempetru, proti Fužinarju. Točke se zbirajo na vsaki tekmi. Naredili smo par kiksov doma, tako da v bistvu nam ta tekma razen neke navidezne časti ni pomenila prav nič. Ekipe še ne poznamo, nismo še pripravljeni na njo, ne vemo, kaj ne pričakujemo, vsekakor pač ne gre za slabo ekipo. Je tudi že zmagala v prvi ligi. Moramo se dobro na njih pripraviti, jih ne smemo podcenjevati, res maksimalno se zbrati, pa maksimalno skoncentrirano stopiti v tekmo in jih lahko premagamo. Ja, mislim, da smo ga ujeli nepripravljenega. Bral sem, da so imeli težave z motivacijo. Mi smo bili maksimalno motivirani. Tudi forma ni bila slaba, tudi dnevna forma je bila zelo dobra. Igrali smo kot ekipa, v težkih situacijah smo se res izvlekli in nam je na koncu res uspelo. Ja, mogoče smo bili malo presenečeni, da smo jih premagali in smo potem malo slabše trenirali na treningih. Mislili smo mogoče, da bo malo lažje proti Salonitu, ki vseeno ni tako dobra ekipa kot ACH, vse na papirju. Ampak Salonit je pač res ekipa, proti kateri nam je res neugodno igrati in smo še sedmi zapored premagali. Glede na to, da smo vsi dokaj mladi, še vsi na faksih, mislim, da je naša ekipa zelo homogena, razumemo se zelo dobro, držimo res kot ekipa skupaj. Vsi delamo za ekipo, vsi delamo za enega, vsi delamo za vse, tako. Ja, mislim, da lahko posežemo po medalji, top 4 mislim, da je nek realen cilj.
tudi v pokalu bi lahko prišli med top 4. Ja, to je nek cilj. No. Že dolgo čakamo, da smo tretje leto ta ekipa skupaj. Nam dvakrat ni uspelo, niti blizu medalje. Blizu pa v finale, mislim, da je to leto tisto ta pravo, kjer lahko pokažemo svoje znanje. Zelo znan. Lejte, mi smo že lani z njimi igrali dosti trening tekem, so nam šli toliko na roko, da so nam pomagali kot drugo ligašo, da smo lahko težke tekme igrali. Zelo jih spoštujem, dobrega trenerja imajo in vem, da so na vsako tekmo odlično pripravljeni. Zdaj je samo stvar, a jim bo igra stekla ali ne bo. Tudi je čist realen rezultat, da so za CHM v Ljubljani odigrali zelo dobro tekmo. Ampak imajo tudi enako neko mešanico starejših, mladih igralcev in če starejši ne potegnejo za sabo, se jim lahko tudi zgodi, bom rekel, slabša tekma, malo bolj se sutje sistema. Zdaj računati na to, da proti nam oni ne bodo igrali najboljši, nima smisla. Jaz se vedno osredotočam na našo igro, poskušam našo ekipo pripraviti na tak način, da bomo parirali z vsemi na nasprotni strani in če bo to dovolj, bom zadovoljen. Kakršenkoli bo rezultat, me pa najbolj moti, če ni ta prave energije in ta prave igre, tudi verjetno gledalce. Kolikor mi je znano, mislim, da še v gosteh sploh niso zgubili tekme, pa naj bo enkrat prvič. Ja, kot prvo bi najrajši povedal, da moramo mi sami sabo narediti en velik preskok v glavi, da bomo mi začeli igrati tekme tako, kot smo jih vse v začetku sezone. Malo smo padli v eno, bomo rekel, rezultatsko ali pa mogoče drugače obrneno krizo identitete ekipe, kdo nosi kakšno vlogo, kdo je zadolžen za določena upravila na igrišču in to se je odražalo tudi zdaj na zadnjih tekmah, kjer smo predvsem po lastni krivdi marsikatero žogo spustili, marsikatero priložnost spustili iz rok, da bi boljši rezultat speljali in verjetno v kanalu in predvsem pa proti Šempetru doma. Že po tekmi sem takoj dejal, da moje osebno mnenje je, da enostavno nismo imeli tiste prave energije. Sam ne vem zakaj. Poskušali smo oziroma prispravili smo se zelo dobro na njih. Z ničemer nas niso presenetili. Je pa res, da so to tekme, kjer par stvari odloči. Rezultat ni bil, kolikor je 3-0. Mogoče ni taka premoč v kvaliteti bila na njihovi strani, so pa tiste ta ključne žoge. Njihovi izkušeni igralci, ki jih je kar pošteno več kot v naši ekipi, oddelali tako, kot je treba in tu pride pol tudi rezultat.